60-letna zgodovina sevniške salamijade je zbrana na 144 straneh. Opisuje gostilno Bratovšek, zibelko salamarstva, nastanek, rojstvo sevniške salamijade, podroben opis salamijad od leta 1968 dalje, samo društvo salamarjev, njihovo mednarodno udejstvovanje. Salamijada, ki se vedno odvija na dan mučenikov, je vzor ostalim podobnim prireditvam v Sloveniji in tudi na tujem. In prireditev in sama strokovna ocenitev, ki jo vsako leto izvršimo na 10. marca, kažejo, da hodimo po pravi poti in smo tudi vodnik marsikaterim danes mlajšim salamijadam. Smisel povezovanja s sevniškimi salamarji so pred leti prepoznali tudi v kmečki zadrugi Sevnica. Podpisali so pogodbo o uporabi njihovega tradicionalnega recepta in se pri tem obvezali obdržati avtohtonost izdelka. Zagotavljamo, da je izdelek, ki pride do kupca v katerem koli delu Slovenije, narejen po tem osnovnem receptu, po tem tradicionalnem receptu. In pa tukaj velikokrat mi pravimo, da je tukaj v samem izdelku samo poper, sol, dim in pa dejansko izkušene roke naših sodelavcev. Povezali so se tudi z lokalnimi turistično-gostinskimi obrati in organizacijami. Povezali smo jo potem z Modro Frankinjo in nam je dalo spodbudo za oblikovanje tudi nekih novih produktov, kot so košarice na Ajdovskem gradcu, kjer nekako poskušamo gostu pričarati to naravno vrednoto. Poleg izvrstnih salam je za sevniško salamijado prav gotovo največja značilnost to, da je na dan razglasitve najboljših salamarjev ženskam na dogodek vstop prepovedan.